You go, girl. 320. epizoda, 13. oziroma 14. sezona. Aljaž, hvala za uvod. Najin gost tokrat bo dr. Janez Markeš. Nekdo, ki je v medijih zelo prisoten in že dalj časa, tako da nepopisan list ne bo, Aljaž. Ne, je pa popisal veliko število listov, ne? Če zdaj poskusim zelo bedno nadaljevati tvoje lepo primero. Pogovor, epizoda Metinga čaja, ki sva se jo kar veselila, je pa tudi, da saj zase lahko rečem, da jo pričakujem z nemalo strahu spoštovanja, ker se mi po 13 letih Metinga čaja zelo redko zgodi, ampak evo, Janez Markeš, prvič v Metinem čaju, lepo pozdravljen. Živijo, lepo zdrav, čast mi je. Janez, zdravo, kje sva te dobila? Snemamo v petek 22. maja. V Bohinju sem, ravno kar sem naredil svojo fizično aktivnost, popil žal ne Metin čaj, pa bi ga moral, da se človek umiri, mete za umiriti se. Ne, tukaj sem v Bohinju zdaj in na voljo. Čak, preden gremo čisto na klasično prvo vprašanje vsem gostom v Metinem čaju. Fizična aktivnost tvoja omiljena pa je? A moram povedati? No, ni treba. Ne, bicikl, peške, ne vem, mogoče pač ne, kaj. zjutraj sem šel na Vogar in sem se dol vrgel s padalom. To je tisto, kar jaz počnem. Je bentiš. 1300-400 krat v življenju. A res? Res. Bravo. Okay. Ne, na Vogar sem tudi, že večkrat šla. Mi je sicer ljubši tist pukelj na drugi strani, ker me to po kamnih gor in mi je kar zoprno, ampak tist razgled na Bohinjsko jezero je pa wow. In od tam se predvidevam spustiš dol, ne? Ja, to je najlepši kraj na svetu in jaz tukaj živim, imam to srečo. Wow. Ali nesrečo polet, ko je turizma preveč. No, pa le. Ja, izvoli, Aljaž. Janez Markeš, Metin čaj se začne in konča z istim vprašanjem za vsakega gosta oziroma gostjo. In začenši s tem, da gosta povprašava z Natašo po njegovi kaj je to? Medijski poti, kariernem loku, karkoli bi temu rekli, z besedami pokojnega Jerneja Šugmana v vlogi Vesa. Janez Markeš, povej mi, kdo si, kam si? Ja, jaz bi želel biti predvsem človek tega trenutka. V novinarstvu sem pač vse življenje, to je leta 91. V tem kolosu se znajdel po naključju. Se pravi, moja pot se je začela na časopisu na Dnevniku Slovenec, prvi dan, ko je ta nastajal. Da sem se tam znajdel, je kriv nek kolega, meni si takrat na filozofski fakulteti delal študij magisterija za sociologijo kulture in se mi je ravno štipendija iztekla. In je rekel, mogoče bi pa ti tam se odpirajo službe, ki je prišel pa sodeloval in sem šel in so rekli, naslednji dan pa priti v službo. In tako se vse skupaj začel, ne. Potem, seveda, sem bil po nekaj let, 2-3 letih, ali natančno, 3 letih odpuščen. In sem se znajdel na cesti z majhnim otrokom, tako čez noč, brez prihodkov. Sem bil par mesecev tam na cesti. To ne rad govorim, ampak bom pač povedal, ker sem vprašan. In potem me je Slivnik vzel na Mag, iz Maga sem se preselil na delo in zdaj sem pa tukaj na enkolkinih. 17 let, 18 let, kaj ta zdaj, to je to. In zgleda, da bom pač v penzion šel od tu. Janez, izobrazba, tako kot si tudi omenil, nekako ni šla v tej smeri, ker si na teološki fakulteti delal. Kaj pa je bil plan, preden te je zaneslo v novinarstvo? Kje si se videl tako kot mlajši, kot 20-22-leten star Janez Markeš? Kaj je bila ideja? Jaz se pred javnostjo zelo nerad razkrivam, ampak v redu, vprašan sem bil. To se pravi, jaz sem na teološki fakulteti doštudiral in moja smer je bila pač filozofija. Tam sem se znajdel iz zelo preprostega razloga, in to je povezano z smrtjo mojega brata in z napačnimi predstavljanji o teh poslednjih stvareh. V redu, jaz sem tam pač diplomiral, potem diplomiral sem iz filozofske zadeve, magistriral sem potem iz politično-filozofske zadeve, doktoriral sem iz politično-filozofske zadeve,
Prestavil sem se na filozofsko fakulteto in tam sem magistriral iz popolnoma filozofske zadeve, medtem sem pa naredil še 2 šoli. Ena je bila elektrikar energetike, ena pa en elektrikar elektronike. To so približno moje generalije. Janez, tvoja pač karierna pot, kot si jo zdaj omenil, je zdaj hočeš nočeš zelo tesno povezana tudi z perturbacijami v slovenskem medijskem prostoru. Ljudje, katerih ekipe del si bil, oziroma so bili del tvoje ekipe, tvojega kroga in tako dalje, so v dobrem in v slabem tudi pač ta prostor oblikovali. Skoraj bi lahko rekla na nek način, da si bil v očesu vsaj enega od viharjev, ne? Pač blizu, videl si, kako te stvari izgledajo. Skratka, tako zelo splošno vprašanje, ampak a je medijski prostor, v katerega si se ti podal leta 1991, kakorkoli, oziroma drugače, a je medijski prostor danes kakorkoli soroden s tvojimi predstavami v medijskem prostoru, ko si se vam podal pred, 35 leti? Ja, medijski prostor je popolnoma nekaj drugega. Ne? V tistem času je medijski prostor odražal aspiracije civilne družbe. Se pravi, v 80-ih letih smo imeli najbolj kakovostno civilno družbo ever in nikoli več ne bo taka. To je prvo dejstvo. Jaz še kot študent se spominjam, ko smo hodili demonstrirati za vsako stvar, ki je bilo potrebno, ko smo bili na slušalkah Radia Študent, gledali smo Butenskalo, gledali smo Davida Linča pa Twin Peaks, pa hodili smo demonstrirati za Janšo, da se Janšo spusti. Janša je bil naš junak. Ne? In takrat je Žižek za Janšo demonstriral, Mastnak, takrat smo vsi demonstrirali za Janšo, Janša je bil naš junak. Ne? In ne morem izraziti svojega zakasnelega oziroma razočaranja, ki sproti pride, ker sem sam ugotovil, da on ni noben demokrat, ampak je protofašist. In takrat smo res veliko riskirali, smo hodili in se izpostavljali in vse te zadeve. No, in novinarski angažma je bil sestavljen del te poti iz civilne družbe, iz narobe naprav, iz starega v novo. Tako sem jaz doživel, čisto iskreno povedano. In to je bil nek nesporazum, za katerega sem zelo dolg časa rabil, da sem ga odpravil. Šele tranzicija je pokazala, da mi nismo šli v dobro državo, ampak smo šli v novi kapitalizem, ki je dobil novo formo, zato da se lahko ta družbena ureditev svetovno preseli tudi k nam, na neke postulate bivšega socializma. Ne. Prav v tem smislu smo bili malo naivni. Ampak jaz sem novinarstvo takrat doživljal kot nek privilegij, v katerega je dobro vstopiti zato, da v bistvu to politično filozofijo lahko peleš naprej. In ob tem sem si oblikoval pač še svoje preživetje, klavrno oziroma visoko izpostavljeno, vedno, kot si rekel, v očesu orkana, od tega tudi že sem kar precej utrujen, moram reči. Ne? Ampak predstave tistega časa so bile svetle. Predstave tistega časa so bile predstave, ko smo rekli, mi bomo svet spremenili na bolje, mi bomo naredili državo. Mi bomo ubranili postulate moderne države, v katerem je srčika ali pa punčica v očesu moderne države so časopisi, ampak prav časopisi. Potem pa seveda naprej elektronski mediji. Potem se je ta stvar razvijala, z internetom dobila popolnoma nove oblike. Danes smo pa mi v nekem položaju, v katerem se praktično več ne prepoznavamo, znotraj tega poskušamo samo še preživeti in se pripeljati do penziona. Seveda, veliko vprašanje je, se ti s tem lahko sprijazniš. Jaz se s tem nekako ne morem sprijazniti. Ne? In se res ne morem. In dobro, to, da sem se jaz vrgel usporedno že v zadnjih 20 letih v študije, da sem ogromno bral, da sem tudi formaliziral izobrazbe in moram reči, ljubezen mojega življenja je pač filozofija. To je dejstvo in jaz filozofijo berem več kot leposlovje. Ampak to je bila neka usporedna pot, v kateri sem jaz najdel svojo uteho in tudi odvod za to frustracijo, ki jo najdem v medijih, in v svojem in vseh drugih. Ne? In v javnosti, ki več ne bere, ki gleda in tipka in tako naprej. Ne? Skratka, to je nekaj, no in končno sem pa podlegel, ne? Po pravici povedan, še ne en teden nazaj sem pač proti nekako vsem svojim prepričanjem in vsem svojim zagotovitvam s prijateljem in svetu odprl in Facebook in Instagram in prelomil vse, kar se prelom da, zato ker sem nekako dojel, da če
da se ne morem kot človek besede in pa časopisa samo pomilovati več in moram stopiti v neko novo realnost, če hočem ljudi doseči, moram osvojiti tudi nekatere nove pristope in to se je zdaj zgodilo. Ja, to je bilo kar opaženo, moram reči. Tisti tvoj, verjetno prvi video, ki si nagovoril, se mi zdi, da je kar lepo zaokrožil. Kakšen je feeling, kakšni so občutki, gospod Markeš, ko si šel na social? Gospod Markeš, moram reči, da prvi vtis, ki sem ga dobil, takoj, ko se je začelo, sem rekel, jaz moram iti v apoteko pomirjevala, ker to je šlo viralno, to ima zdaj 125,000 ogledov. In ne, da bi se ustrašil, ampak skalilo je pa moj mir. Jaz sem bil do zdaj navajen delati, pridno se oglašati od srede do srede, hoditi na Vogar in se s padalom dol metati in imeti svoj mir v svojem odklopu. Zdaj to očitno več tako ne bo moglo biti. In pri teh letih se človek nekako ne počuti dobro. Veste, kako že. Tudi na družbenih omrežjih je treba izbirati svoje bitke, tako da včasih je treba pa enostavno iti s tokom. Veš, kaj sem... Ja, kar povej. Ne, zdaj mislim, ti mediji, jaz sem bil... vedno pač, kot si rekel, v česu orkana in kar pomeni vedno tudi v diskvalifikacijah. Ampak treba je nekaj vedeti. Jaz mislim, da velika večina ljudi, saj tako, kar zdaj gledam in sem tudi zelo presenečen, ker to so dnevna odzivanja, je kar tako dobro namernih, medtem ko ta tovarna zla je pa režirana. In v bistvu se te diskvalifikacije rolajo, mislim, da kar iz tistega Black Cuba v Black Cubu, v veliki meri iz Trstenjakove v tem primeru, in od ljudi, ki so plačani pravzaprav zato, da sovražijo. Moj koncept je ravno obraten. Jaz v vseh letih, ker sem v življenju dal dosti nesporazumov in prepirov skozi, je moj cilj v bistvu se povezovati z ljudmi, ki delajo za mir in z ljudmi, ki delajo za občečloveški zakon, človekove pravice in tako naprej, in temu posvečam preostanek svojega življenja. Sliši se patetično, upam, da bo še dolgo, pa da še veliko leto, ampak mislim, da v življenju ne vidim več drugega smisla kot v tem, da delamo za mir. In to ni več samo naša, tako kot smo leta 80 oziroma 89 mislili, ta naša notranja slovenska slika, ampak je dejansko globalna slika. V to globalno sliko je treba vstopati in vzpostaviti moderno državo, v smislu, moderna država je fuč, ampak postulati moderne države pa niso. Razsvetljenstvo ni mrtvo in ne more biti mrtvo, kajti če bo mrtvo, potem je konec vsega. In jaz mislim tako, kot novinar, to je moj stik z javnostjo, in kot vse ostalo, kar počnem, mogoče se bom spustil v literaturo, vsaj namen imam, oziroma ena knjiga naj bi šla letos, jo nameravam posvetiti pravzaprav ljudem, ki delajo za mir, ki delajo za neke višje stvari, za zavesti, da je nekaj večje od nas in da ni naš ego vse. Saj, mi novinarji smo zelo egotripaši. To bo ta oba potrdila verjetno. No, Nataša. Ja, ne, zakaj? Zato, ker smo skozi v fokusu, v nas se gleda, mi govorimo, drugi morajo molčati in tako naprej. In ljudje nas ogovarjajo na cesti in nam krtačijo ego in tako naprej. To pač tako je in verjetno ta poklic tudi privlači take ljudi. To je bilo samo kritično rečeno. Ne, saj sem ta krtačka, veš, zadnja leta bi rekla, tudi ko sem jaz začenjala študirati novinarstvo, je bilo še to, kar si ti rekel, nek privilegij pa eden tistih bolj željenih poklicov. Ne vem, če je ta krtačka tako mehka zadnjih 10-15 let. Ampak ok. To je, ko se reče v Bohinju, Drac Pirš. To je postalo grozno. In jaz vsakomu, ki me vpraša, odsvetujem ta poklic. In rečem, pojdi kamorkoli, ne pojdi za zdravnico ali pa za zdravnika, tam te bodo po rokah nosili, boš kot kakor Bog, pa še visoke plače si boste zrihtali, pa še v privatizacijo zdravstva boste šli, pa boš dobro živel na zemlji. Zdaj, če je to tvoj cilj, da se skozi življenje prepeleš na dobrih potovanjih, na ugodnostih, na 60 dni dopusta na leto, take so intence, potem to ni tvoj poklic, ne iti v novinarstvo, zato ker ne samo to, da si tarča vseh in primitivcev in tistih, ki se povzdigujejo nad tebe, si tudi tarča menedžerjev in vseh tistih, ki
pač mislijo, da je novinar zadnja smet na trgu. Ne? In da se nekaj podobnega se dogaja tudi šolnikom, ne? Nekaj podobnega se dogaja univerzi, nekaj podobnega se dogaja kulturnikom, vsem tistim poklicom, ki dejansko nekaj pomenijo in so najslabše vrednoteni. Danes si najbolj cenjena, ne? Če si obrtnik in uporabnež. Ne? Če nekdo prebere James Joycea, ga čudno gledajo. Ne? Verjetno je treba, zdaj, sicer so v jedru, kaj se mu reče, javnega diskurza, ne? Ampak verjetno treba tudi zdravnike kot profesijo vendarle vzeti mečkano obran, ne? Ker ne glede na trende, ki se dogajajo in politično zaslombo idejam, ki se zdaj valjajo, ne? Oziroma novo politično zaslombo, velika večina vendarle še vedno dela v javnem sektorju in iz nekega, kaj se temu reče, etičnega motiva. Ne? Sej, mogoče so tudi tam egotripaši, ne? Ker kaj bolj poboža ego kot to, da nekomu pomagaš in da se ti nekdo zahvali. Se mogoče pa tukaj motivacija podobna kot pri novinarjih. Ne? Ja, se popolnoma strinjam v tem smislu, besedo vzamem nazaj za vse tiste, ki so ki vseb nosijo pač nek humanističen cilj. Brez dvoma, jaz imam zelo veliko prijateljev med zdravniki in kadar se razburjam nad njimi, se ne nad njimi, ampak se razburjam nad zdravniško zbornico, se razburjam nad Fidesom kot sindikatom, ker namreč on vodi igro. Ne? Ti moji prijatelji so recesivni, oni so tisti, ki stojijo v ozadju in pravijo, ja, res je narobe. Ne? Ampak tisti, ki stvari poganjajo, so pa zdravniška zbornica, je Fides in pa seveda ta grandioznost, ki stoji v ozadju poklica, tako kot je včasih res je novinarstva, duhovništva, učiteljstva. To so bili stari poklici, pravniki so bili tudi na tem. Ne? Ampak kaj bolj avtorizira človeka pred strahom ljudi, kot pa da stoji med Bogom in človekom, med nebom in zemljo, med zdravjem in smrtjo. In zdravnik stoji med zdravjem in smrtjo. Ne? Duhovniki so out, to je tako, kot novinarskih poklicih noben več ne šljivi, zdravniki bodo pa vedno in zato, ker kam greš takrat, ko imaš raka, kam greš takrat, ko te zob boli, kam greš takrat, ko je treba slepič izrezati. Ja, točen, njim greš v roke, a ne? In ko to, kar seveda tudi počnejo v zdravniški zbornici, ko argument zamenjajo za pozicijo moči, pa rečeš, a ti bi se z nami rad kregal, nas bo še rabo, pa boš videl. Ne? Jaz sem to namreč že slišal. Ne? Ne vem, že pred 30 leti sem poslušal na prvem radiju, se pravi na Radio 1, takrat Ljubljanskem, kako se je že reklo, ker so neki civilno-družbeniki pogovarjali z nekimi oftalmologi in je ena oftalmologinja rekla, boste že videli, k nas boste rabili. In pa je rekel, kaj, a vi meni grozite? In tako, ne? Že takrat so bile te debate. Zdaj so pa te debate postale tako rekoč javna grožnja, sistemska grožnja, ne? Ker takega udara na zadnjo privatizacijo in zadnja je privatizacija zdravstva, naslednja je pa klasifikacija ljudi oziroma razslojevanje ljudi na tiste, ki imajo in na tiste, ki nikoli več ne bodo imeli. Ne? Socializem je pač poskrbel, da se je srednji sloj oblikoval na starih marksističnih postulatih, da vsakdo mora imeti svoje stanovanje, da vsak ima pravico do izobrazbe, vsak ima pravico do sociale in zdravstva. In to je nekaj, kar je bilo izrazito pozitivnega in to je tisto, kar smo se mi, če se spomnite, v 80-ih letih jemali za samoumevno. Mi nismo rekli, zdaj moramo pa to podreti, ampak smo rekli, to je samoumevno, tle naprej gremo pa v Švico, ne? V raj na zemlji, v nekaj še boljšega. Ne? Bolj se ne bi mogli prevarati, danes živimo definitivno slabši, kot smo takrat. Ne? Ja, Nataša, ti se zihar spomniš. Ta je bila nizka. Srček, samo 4 leta je med nama, čist nič več, ja. Ni 40. Tako da si kar blizu in tako rekoč že trkaš na 50. Da naš misel stikašen baby klele. Janez, 100 super istočnic. Na eno, ki jo nosim v glavi zdaj že par minut, ki si jo vodoma omenil, zelo decidirano si rekel, da misliš, da civilna družba, da je v 80-ih bila najbolj žuboreča, progresivna in tako dalje, da misliš, da nikoli več ne bo takšna. Zakaj?
iz strukturnih razlogov. Tlej treba iti pač v politično filozofijo in povedati, kaj je storil neoliberalizem. Že od von Misesa naprej je neoliberalizem praktično zrušil tisto, kar je liberalizem obljubljal. Moderna država in razsvetljenstvo sta proizvedla tako rekoč moderno državo, vse od francoske revolucije naprej, od ločitev cerkve od države in pa od vzpostavitve meščanskega sloja. Ne. In to je bil klasičen liberalizem, ki je do tega pripeljal. Zdaj smo pa prišli v neoliberalizem, ker iz prvega se je proizvedla demokracija, neoliberalizem je pa prevzel igro v imenu kapitala. In tako sta se spočeli dve vojni. Ne? Moramo vedeti, da prva svetovna vojna je bila vojna zaradi tega, ker je bila velika kriza na borzah, in druga svetovna vojna takisto. Ne? In neoliberalizem je demokracijo preobrnil v plutokracijo. In to, kar mi danes imamo tudi v Sloveniji, je mi nimamo demokracije, mi imamo plutokracijo, razen se pravi v zalivih civilne družbe. Civilna družba je pri nas nosilec demokracije. Pri nas ni nosilec demokracije parlament, ker parlament je, zdaj pravijo vsi, da je korumpiran in ne vem kaj se dejansko moralno korumpiran, definitivno je, ne pa popolnoma vsi, ampak vsi so kot izvršna veja oblasti podvrženi ne samo lobijem, ampak tudi direktivam strankarskih voditeljev, kar je protiustavno. In hkrati se podreja zakonodajne veje oblasti, se podreja izvršni, namesto da bi bilo obratno. Izvršna veja oblasti je tista, ki mora izvajati to, kar parlament reče, kar pomeni, da bi najboljše mislece morali ugraditi v parlament. Tukaj je pa obratno. Tukaj pa tiste, ki mislijo, da so najbolj prodorni, prvaki dajo za predsednika vlade. In potem oni diktirajo parlamentu, kako mora biti. In civilna družba je vsem odveč. Civilna družba in to. Pri nas nimamo levih pa desnih, od levih je samo še levica ostala, vse drugo je neoliberalno, levo neoliberalno pa desno neoliberalno ali pa celo skrajno desno neoliberalno. Recimo tipičen primer skrajno desne neoliberalne ali pa rečemo desne neoliberalne je Nova Slovenija, SDS, ki se je začela, spomnimo se, se osebno pogovarjal z Jožetom Pučnikom večkrat, on je bil prepričan socialdemokrat in pripadnik frankfurtske nemške klasične neomarksistične šole. On je bil kot Adorno, kot Horkheimer in tako naprej. No, njegov naslednik zdaj je pa protofašist. On je iz socialdemokratske naredil desničarsko stranko in Jože Pučnik se po mojem vrača v grobu. Ne? Potem pa tudi, če vzamemo Svobodo. Svoboda je na začetku nastavila zelo neoliberalno. Ne? In mislim, da več celo iz nevednosti kot iz česa drugega, ne? Ker niso imeli niti pravega teoretskega vpogleda v to, kar se dogaja, ampak recimo spomnimo se, Robert Golob je 2 leti rabil, da se je spostavil v kurs javnega zdravstva, pa sociale, pa teh stvari. Ne. 2 leti je vzdrževal pa Loredana za ministra za zdravje, ki je 200 milijonov evrov vrgel v propeler, ne, in na koncu podelil nenormalno veliko koncesij. Ravno tisto, proti čemur se je v drugi polovici mandata potem Golob boril. Ne. In o tem govorim. Takrat še Drnovšek v svojem prvem mandatu, ne, če so novinarji oziroma civilna družba, ki so bili predstavljeni pač po medijih, ne, nekaj na trdo postavili, Drnovšek ni upal iti čez to. Danes lahko civilna družba postavi karkoli hoče, bodo vsi šli čez to. Ali pa večina njih. No, zdajšnja, na oblast, ki se sestavlja z mandatarjem jutri, bo pa gazila. To bo pa traktor, valjar, karkoli hočete, in to mimo grede povedano tudi ni njihov konec. Oziroma, kot bi Vlado Miheljak rekel, samomori zasede. Preveč so na hitro pa naenkrat naredili, jaz mislim, da so že mrtvi. Moja teza je, da se seveda z vso resnostjo ukvarjamo s to 4. vlado, nudimo vsako možne odpore, ampak kot novinar govorim, se pravi kot braniki ustave, kot braniki človekovih pravic, to je naša naloga. Mi nismo politiki, mi smo braniki modernih vrednot, ki so zapakirane v univerzalni človeški zakon, ki je na mednarodni ravni formaliziran v Organizaciji Združenih narodov, sicer pa zapakiran temelj človekove pravice. To je naša naloga. To moramo braniti za vsako ceno, vendar, ko se ukvarjamo s 4. Janševo vlado, se začnimo raje ukvarjati že s 5. Janševo vlado, zaradi tega, ker glavno vprašanje ni virus ali pa COVID, kar Janša je, ne? Ampak je to, kaj Slovenci narobe, da vedno znova vzpostavijo pogoje, da taka praksa, ki je avtoritarna, imenujemo jo s pravim imenom, vedno znova pride na svojo priložnost. To je ključno vprašanje. Kaj je z nami Slovenci narobe? Se pravi, mi nimamo afirmativne politike, ampak imamo vedno samo
negativno politiko. Vedno se branimo pred neko nevarnostjo in v tem smo dobri, ko je pa treba nekaj afirmativnega postaviti, pa postajamo konformisti. To je pravo politično-filozofsko vprašanje za slovenski narod. Ne? In tukaj bi morali pač v debato vstopati vsi, ki to zmorejo. In spet, tukaj pridemo do vprašanja medijev, njihove vloge v oblikovanju javnega diskurza. Ker v dobrih starih časih so nas učili, da so mediji, so gatekeeperi, mi odločamo, kaj so glavne teme javne debate in tako dalje. Pač tega filma je konec. Jaz mogoče bi celo postavil, ne vem, koliko se bo strinjal, ampak pač tezo, da v resnici tudi neoliberalizma, neoliberalnega konsenza konca 80-ih, začetka 90-ih, je konec. In to, kar se zdaj narojeva, je tehnodiktatura. To moram zdaj previdno reči, ampak tudi na desni se narojeva neke vrste socializem, ampak bolj nacionalistične oblike. Tako da hočem reči, da je več kar naenkrat stvari, kot so, ki so bile anatema še pred 15 leti, državno lastništvo velikih firm, investicije v to ali ono infrastrukturo, to ni več problem. Vprašanje je samo še, kdo bo to nadzoroval. In se pravi, kdo bo imel roko nad tem denarjem, nad temi kupi denarja, in hkrati je tudi vprašanje, kdo bo imel roko nad mediji. Ker mi smo imeli, pa ne samo v Sloveniji, eksperimente razne. Imeli smo medijsko solastništvo, imeli smo medije, ki so bodi si bili v roki, se pravi, lastništvu menedžmenta. In zdaj se eksperimentira z mediji, ki so v lasti mogotcev, ki imajo medije zgolj kot enega od profiljev. Kater, da rečem, lastniški model je tebi po tvojih izkušnjah najbližji, oziroma se ti zdi najbolj, da omogoča najboljši žurnalizem, kot ga ti razumeš? Ne grem po vrsti, si veliko navrgel, pa bom od zadaj začel. Najboljši model je seveda participativen model, tega pač ni. Tega pač ne bo. Nekaj so poskušali tam pri Guardianu, ampak Guardian sem jaz v glavi prečrtal tisti trenutek, ko so odpustili karikaturista, ki je narisal Netanjahu, in to zelo nežno. Se pravi, v medijsko neodvisnost, zlasti ameriško, ne verjamem, in to je verjetno tudi razlog, in tudi to slovensko, ne mimogrede. In verjetno je to tudi razlog, za koga ti neposredni 1:1 mediji tako cvetijo. Njihov problem je to, da niso urednikovani, njihova dobra lastnost pa je to, da so necenzurirani. Kar je seveda tudi slaba lastnost, zaradi tega, ker potem greznice to izkoriščajo. To moramo vzeti v zakup, ampak samo da razumemo, kaj se dogaja. Druga stvar, ki si jo povedal in me je zelo všeč, je to, da si zaznal, da se neoliberalizem sam upehal. Namreč to je natanko teza Janisa Varoufakisa v njegovi knjigi Tehnofeudalizem. In on je pokazal na to, da kako bodo in algoritmi in lastniki internetnih in sploh teh platform prevzeli oblast na način, kot so, to se pravi, to, kar so včasih fevdalci imeli v obliki zemlje, imajo oni zdaj v obliki prostora, ki se mu reče virtualni prostor in je neobhoden. To se pravi, obvladujejo naše finančne transakcije, obvladujejo medijske pretoke, obvladujejo kapital, ker to so strahovite številke v kapitalu. Mislim, to so ljudje, ki lahko kupijo cele države in lahko zbankrotirajo cele države. Zato je največji problem Izraela ta trenutek je natanko to, da je tako daleč zažrt v infrastrukturo svetovnih ekonomij, in pa seveda prevzel Ameriko, to je teza, jaz se to učim od ljudi, kakršen je Jeffrey Sachs, ki je sam jud, naprimer, ali pa od Bernieja Sandersa, ki je sam jud in tako naprej. In to je zelo kompleksno in Janis Varoufakis je bil že v prvi krizi toliko daljnoviden, da je vse te stvari znal spostulirati in potem vse skupaj zapakiral eno knjigo, ki se reče Tehnofeudalizem. Se splača brati, jo imamo v slovenščini in to je natanko to, kar si ti povedal. Naprej sem pa verjetno še kaj mislil, ampak sem pozabil, sem nitko zgubil, kaj si še rekel. Se vprašanje je bilo samo, kako lahko v bistvu mediji, če sploh sodelujejo pri oblikovanju javne debate, v tem, da ne bi zajadrali še v nek tretji, bodi si, zdaj, ali govorimo ali o globalni vojni, ali govorimo o totalni kapitalistični distopiji, ali in tako dalje, v neki novi iteraciji
dolgega 19. stoletja. Ja, imam odgovor v bistvu in izhajam pač iz osebne izkušnje in tudi iz načelnih razlogov. Ne. Se pravi, prihodnost medijev v Sloveniji je črna. O tem ni dvoma. Recimo zdaj se obeta napad na nacionalno televizijo. Ne. Potem so zasebne televizije, A kanal, Pop TV in tako naprej, kjer so zadnji lastniki, ki lahko pritiskajo. Ne. O svojem mediju pač ne bom govoril, razumemo zakaj, ne. Analogije so možne. Ampak odgovor na to, kaj lahko še ohrani novinarstvo, pa je osebna avtonomija novinarjev. Se pravi, novinarji smo ogrožena vrsta. Na novinarje se pritiska iz vseh mogočih koncev in hkrati je v ozadju grožnja po odpuščanju. Grožnja po tem, da bodo ljudje izgubili svojo eksistenco. Jaz sam vem, kaj to pomeni. Jaz sem bil na cesti sem bil iz načelnih razlogov v času Slovenca, ker so od mene zahtevali, da moram podpirati krščansko demokracijo in jaz sem rekel, da želim biti avtonomen in takrat sem dal besedo komu drugemu kot Janezu Janši, ki je bil odrinjen ki je bil tedaj opozicija in sem jaz tedaj še verjel, da je možna alternativa, da ni korumpiran, da bo zagotavljal demokracijo in tako naprej. Kar sem se zmotil in sem se pripravljen z žegnjeno vodo pošpricati pred vsakim Slovencem in res zmotil sem se, mea culpa in tako naprej, ne, ker Janša je vse kaj drugega kot to. On vsega tega ni počel samo zato, ker ni imel priložnosti. Ko pa je dobil priložnosti, bil pa še slabši. Ampak to ne pomeni, da so oni boljši. To pomeni, da je vse skupaj slabo. In ampak jaz sem se že takrat naučil, kaj je avtonomno novinarstvo. Na cesto greš in to iz maščevalnih razlogov sem šel na cesto. So me najprej degradirali kot urednika Sobotne priloge, so mi na dopustu porinili noter en intervju, sem odstopil, so me degradirali dopisnika iz Bohinja, po 5 dneh pa iz krivdnih razlogov odpustili, ker nisem napisal nobenega poročila iz Bohinja. Kaj pa naj napišem, da so krave strile, da se je mleko sesirilo, kaj naj napišem, ne? Tam sem bil v nacionalni debati, tukaj 5 dni nisem napisal poročila in so me na cesto vrgli brez možnosti za iti na zavod za zaposlovanje. Z 2 majhnima otroka pa z 18.000 mark posojila. Taka kruta realnost je bila to. 3 mesece sem bil na cesti, potem me je Slivnik pobral kot zadnjo smet in kasneje je izjavil, da je bila to njegova najboljša investicija, ampak sem mu bom vedno hvaležen za to, da mi je službo takrat dal na Magu. In danes položaj ni nič drugačen. Jaz se počutim avtonomnega, zaradi tega, ker sem se utrdil v tem in na vse zadnje do prvega pogoja imam še dobro leto za penzion in to nekako pomirja, če tako rečem. Ne. Pa je treba pač drugi pogoj doseči. Pa tudi resnici na ljubo, če vzamem svoj primer na delu, pustimo nekaj malih epizod, ampak v tem času jaz delam avtonomno. Lahko delam avtonomno, nihče mi ne preprečuje, da delam avtonomno. Si pa težko predstavljam, da na Popu TV-ju nekdo dela avtonomno, predvsem pa vidim, da na nacionalni televiziji nekateri delajo zelo avtonomno in dan klobok dol, nekateri so pa politični hlapci in čakajo v nizkem štartu, zato da bodo svoje hlapčevstvo unovčili. Ne. Se pravi, novinar danes je odvisen ne toliko od brenda, časopisa, televizije, radio in tako naprej, ampak od svojega lastnega imena in priimka. In jaz apeliram na vse moje kolege in kolegice, da zavejmo se tega, da je naš kapital naše ime in naš priimek, naša avtonomija in privrženost k resnici. Ljudje nam bodo oprostili, če bomo, bom rekel, če bomo naredili napake iz prepričanja. Ne bodo nam pa odpustili, če bodo videli, da smo za to prejemali denar in bili pokvarjeni. Tega nam pa ne bodo oprostili. Jaz sem veliko napak v življenju naredil, ampak imam vtis, da ljudje so pripravljeni odpuščati to vrstne napake. Ne. Se pravi, po eni strani poklic novinarstva izginja, po drugi strani pa daje prvovrstne priložnosti za oblikovanje res pravih osebnosti. Ker tisti, ki se danes sposoben postaviti v veter, iti v turbulenco s svojim padalom, ne, in v tem zmagati in se izpostaviti, bo pri ljudeh zelo cenjen. Vse drugo bo pa zaničevano in dejansko tega zaničevanja je ogromno, celo preveč. Ne. Janez, ful ti hvala za vso to iskrenost in seveda 5 se solic s 100 iztočnicami, ne, ker ne moram še eno komaj zagrabam, pa je že 100 novih. Ja. Kako gledaš ti na eden od očitkov medijem in novinarstvu je, da so postali preveč navijaški, da je v medijih preveč aktivizma. Če gledamo raziskave o zaupanju v inštitucije, v naš poklic, se mediji približujejo tako dnu.
tam, kjer je, ne vem, politika, kjer je državni zbor. Mislim, da so po tej Valikonovi raziskavi tudi duhovniki zelo pri dnu. Ampak kako ti gledaš, kdaj je tega preveč ali kje je meja, ker je zelo tanka lahko med tem, da si aktivistka oziroma navijač, ko se greš medije in novinarstvo. Odgovor je pa tukaj res enostaven. Prvo, kar je, mediji so moralno bankrotirani v tistem trenutku, ko so doživeli prevzeme, ne? Take in drugačne. To je prva stvar. Druga stvar, cerkev je moralno bankrotirala v tistem trenutku, ko se je začela ukvarjati z denarjem, se je začela ukvarjati z privatizacijo, z denacionalizacijo in predvsem z ponovitvijo napake, ki jo je delala v 30 letih, z fašizacijo slovenske družbe. Namesto, da bi se vključila, papež je pa ta prejšnji in zdajšnji očitno ta tudi drugačen, ker je rekel, moja naloga je, da delam za mir, moja naloga je zato, da opozarjam, ne oborožujte se, ampak plačujte zdravstvo, plačujte šolstvo. To je zdaj rekel pred dobrim tednom dni, mu dan klobuk dol. Ne? In naša naloga je natanko to. In zdaj, če odgovorim na najbolj pereče vprašanje, ki si ga na začetku izpostavlja, kje je razlika med aktivizmom in med objektivnostjo. Politika bi rada videla, da smo mi novinari izključno in samo poročevalci tega, kar nam oni nastavijo. To se pravi, poročevalci iz njihovih tiskovnih konferenc. To ni novinarstvo, to danes snemalniki delajo. To je brez veze, ne? Je pa res, novinar mora imeti, tako kot akademik na univerzi, mora imeti distanco do svojega predmeta. Kje pa on ne sme imeti distance oziroma mora postati aktivist in to iz profesionalnih razlogov. Novinarstvo je liberalna kategorija in k moderni državi sodi časopis. To v vseh teoretskih razpravah francoskih filozofov preberemo. Se pravi, postulati moderne države so postulati, se pravi, Montesquieuovske delitve v oblasti, Rousseaujevske družbene pogodbe, že od Leviatana naprej pač tudi od Hobbesa, potem pa absolutno v obrambi temeljnih človekovih pravic in pa v postulatih Združenih narodov. Tam je novinar ne samo, da ne sme imeti distanco, ampak je dolžen promovirati te ideje, in dolžen, predvsem v komentarjih, seveda, se žanre bomo že ločili, ne? Če nekaj poročaš, pač poročaš, si neutralen, ampak mi se zdaj pogovarjamo o kolumnah, se pogovarjamo o komentarjih. Tam si pa dolžen, ne? Zato sem jaz iz teh razlogov sem včeraj podpisal, sem eden od 30 podpisnikov, kar je na Ustavno sodišče za Black Cube, ne? Natanko iz tega fonda, ne? Me je Keber vprašal, imaš kakšne pomisleke, ker sem novinar, sem rekel, popolnoma nobenih, zaradi tega, ker gre za obrambo ustavne podobe naše države. In ljudem to ni jasno. In mogoče so novinarji v tem smislu nekateri podizobraženi, da ne razumejo, kje je njihova dolžnost, kje pa prepoved. Seveda, aktivizem tega tipa, da pa ti v ozadju prijateljuješ z nekim podjetnikom, potem pa prikrito oglašuješ njegove izdelke, to je pa stvar prvič osebne integritete in čistega neprofesionalizma. To je treba pa obsoditi z vsemi sredstvi. Ne? Mislim, se ne vem, če so tok problem, problem. Pač očitno v dobri formi slovensko novinarstvo, pa ne samo slovensko, po svetu ni, ne. Ampak ne vem, če so toliko problem kolumne in komentarji, kjer se seveda predpostavlja, da ti, ne vem, nekaj poveš, se postaviš na neko stran, zagovarjaš neko zadevo, ampak da so bolj problem in aktivizem in navijaštvo znotraj tistih forum, kjer pa tega ne bi smeli biti in bi mogli slediti tem nekim profesionalnim zavezam, ne? Ali misliš, ali ne vidiš problema? To je pa stvar čistega profesionalizma. To pa vsaka kritika na to temo je pa upravičena. Če se žanre ne loči, je kritika upravičena, v tem pa ni nobenega dvoma. Ampak, glej, evo, dilema. V osnovi je tako, medij, ki ni bran, gledan, poslušan, klikan, karkoli, je sam sebi namen. In na nek način mediji, ki so zdaj, v natašnem razumevanju besede, ki so aktivistični, ki so, včasih bi morda rekli, agitprop, ne? Oni zagovarjajo en specifičen del publike, volilnega telesa, kakorkoli temu rečejo, ampak so njihov primarni vir. In na nek način, morda ne v Sloveniji, ampak v družbi, ki je mečken globja, ki je mečken več skupaj, lahko to postane celo profitabilna poslovna operacija. What's not to like? Ne? Ker, veš, vse imamo lahko vsi prav, ne? Ampak če nas nihče ne gleda, posluša, potem morda se kregamo sami sabo.
Je zelo dobra poanta in jo bom obrnil v tako dosti smešno zgodbo, ker sem se jaz enkrat pred leti, pred desetletji, prepiral z strategiji katoliške cerkve v zvezi z njihovo poslovno dejavnostjo. Recimo, jaz sem kritiziral tisto, kar so naredili, to, kar so pač v Mariboru naredili, kar je pa propadlo, naredili 1,3 milijarde luknje in tako naprej. In so prišli z tezo what's not to like. Če mi hočemo širiti našo besedo in naš nauk, se moramo najprej ekonomsko substancirati, se moramo najprej utemeljiti ekonomsko, da bomo lahko potem širili duhovne stvari. Se rekel, no, zdaj le zveniš natanko tako kot Karl Marx, ki ga kritiziraš, ker to je natanko njegova teza. Ampak, rekel sem mu pa, zakaj bi ti zdaj delal zapletene ekonomske operacije pri tezi what's not to like, imaš namreč ogromno župnišč, ki propadajo, jih lahko obnoviš in iz njih narediš kurbišča. To je zelo profitabilna dejavnost. In, a veš, ti moraš vedeti, zakaj ti si, ali imaš, vsi v življenju imamo priložnost delati zelo slabe stvari, zelo dobre stvari, zelo profitabilne stvari, ali pa ne profitabilne stvari, to je pač moralna odločitev. Moj poklic je tak, dober, zdaj me boš vprašal, a bi še enkrat šel v ta poklic, če bi še enkrat živel. Tako pa to klišejsko vprašanje. Tako ti bom odgovoril, da ne. A veš, ampak po drugi strani pa, a veš, je pa odgovor tak, saj nisem mogel ravnati drugače. Moje nezavedno je izbiralo natanko problem, ki ni bil problem kariere, ampak je bil logični nasledek 80-ih let, v katerih smo se čutili poklicane, da z našo družbo pa z našo državo nekaj naredimo. Med tem je bilo treba pa še nekaj na zaposlitev najdeti. Tako približen je ta karijera laufala, ki jo jaz sploh ne jemljem za kariero, ampak za nesporazum, s katerim bom prišel v penzion. Ampak, a veš, jaz še zmeraj mislim, da se načelnost načelnost v tem poklicu je natanko tako kot žanr v tem poklicu. Ti moraš ta žanr spoštovati in ga gojiti in se za njega odločiti. Če nisi sposoben, če jaz nisem sposoben Janezu Janši dati prav takrat, ko ima prav, je bolje, da iz tega poklica spokam. Janez, a je lažje, teže biti, moje ugibanje gre v smeri, da je lažje, starejši, ko si, manj, ko jih imaš nekih drugih brig, oziroma ko si pri 25-30 in si life šele sestavljaš. Je lažje biti načelen, ko si starejši? Ja, neskončno lažje biti načelen, predvsem zaradi tega, ker delaš dimnik na hiši, ki je že pozidana. Se pravi, če si ti vse življenje v nekaj vlagal, se na konci sadov, to je kapital, če se grdo izrazim. Ker če si vse življenje vlagal v svojo osebnost, se na koncu ta stvar začne obrestovati in bleščati. Če si pa v osnovi mehkokužec, ko se reče členonožec, ko že reče brezkarteničar, potem pač se boš vedno plazil po tleh. To je tako kot pri alpinizmu, to je tako kot na Triglavu je v bistvu samo en kamen, od spodaj so pa ogromne gmote kamna, in splezati na Triglav, to je tako kot narediti fakulteto, to je tako kot se izšolati za nekaj, je stvar napora. In napor nikoli ni bil ljudem všečen, ker so vedno bežali stran od solza in znoja. Naš poklic je izrazito hoja po poti solza in znoja. In ko enkrat usvojiš neko držo, če odgovorim na tvoje vprašanje, je na začetku zelo težko, potem pa zmeraj lažje. To je bilo malo je bilo vprašanje tudi zaradi tega, ker si v tej svoji karieri povedal, pa je bil Slovenec, pa potem urednik Maga. Zdaj, danes pa mogoče, pa me boš popravil, drugačen ali pa v javnosti drugačen Markeš kot iz tistih časov. Zdaj, urejal si Mag s kolegi in kolegicami, ki je veljal za precej konzervativen medij. Danes pa, sploh ko gledaš tudi kako viralno in v kateri smer, kdo je najbolj recimo propagiral to tvojo prihod na social, ki se mi zdi zelo dobro, da si odprl še to linijo, se te pa dojema precej kot progresiven glas. A si ti spremenil prepričanje, a se ti spremenil, a se je svet okrog tebe spremenil, kaj se je zgodilo? Poglej, prvo, kar je, vsak človek ima svojo genezo. Jaz prihajam iz neke določene familije, ki so se ji dogajale strašne krivice. To je iz Jesenic, klerikalna familija, bila je uspešna, moj staroče je bil podjetnik, njegov brat je bil župan na Jesenicah
in vsi so bili funkcionarji, oziroma so bili, se pravi, moj starši foter je bil član Jugoslovanske strokovne zveze, to je bilo v bistvu Krekovega sindikata, oni drugi je bil pa poslanec SLS v tistem času, se pravi tudi Krekovec, če tako rečem. In potem, ko je komunizem prišel, so čopnili njegovo, se pravi, on je začel neko sorte elektroindustrijo, so na to skočili. Jaz sem doživljal strašna ponižanja že v osnovni šoli in tako naprej. To je ena agenda. Druga agenda je preprosto ta, da ti za temi spoznanji rasteš, in v meni je vedno bilo prepričanje, da je demokracija prekiniti z starim, staro sem poznal pod tem, kar sem povedal, in vzpostaviti novo, in novo je pa upanje demokracije, sobivanja, sospoštovanja in vseh teh stvari. To je druga stvar. Tretja stvar je to, da ti imaš, hodili smo v šole, katerih smo se mogli klanjati Titovim slikam, to se še spomnimo, ker smo se mogli klanjati Kardele. Jaz sem bil še nekdo, ki je moral iz osnovne šole za Titovo kapico hoditi ob cesto in mahati za zastavico, ko se je Tito mimo pelal, da ko smo mogli in tako naprej. Ne. Se pravi, to so nekatere predpostavke, iz katerih človek štarta za svojo predstavo o tem, kaj demokracija je. To je en del zgodbe. Nikoli, ampak popolno, in tako sem jaz pristal na Slovencu, ne. Nikoli, ampak nikoli pa nisem spreminjal svojih idealov in nisem spreminjal svojih ciljev. Ne? Se pravi, zakaj je šlo? Tisto, kar sem jaz videl pod podobo strpnosti, enakosti in tako naprej, kdo mi to preprečuje, je bilo vedno pod vidikom spoštovanja temeljnih človekovih pravic, je bilo vedno pod vidikom spoštovanja moderne države, je bilo vedno pod, in zato sem se tudi s cerkvijo sprl, da ne bo pomote. Ampak o tem se pač ne govori, ne? Kakšne spore sem jaz s cerkvijo imel, pa kako sem jih imel, o tem tudi jaz javno ne bom govoril. Ne? Ampak problem je v tem, da nekdo utrjuje neko podobo, ne pogleda pa rdeče niti, ki jo jaz osebno, in o tem več kot toliko tudi več ne bom govoril, zato ker mi je izpod časti, ampak nikoli rdeče svoje niti nisem zamenjal, nikoli. Jaz sem bil vedno privrženec nekih vrednot. In kot zadnje, ja, res je, so nekatere stvari, ki si jih takrat tako videl, jaz sem po svojem značaju in strukturi nemški ovčar, jaz sem branil ljudi, zato ker sem verjel vanje, in branil sem napačne ljudi. Ampak vedno sem jih iz dobrega namena branil v veri, da delam prave stvari. In res je, ljudi, ki sem jih včasih gledal zelo črno, zdaj gledam povsem drugačne, sem pa vedno izbiral svoje prijatelje med drugače mislečimi, in to mi je mogoče pomagalo odpreti oči tam, ker sem imel zaprte. Ampak naj me nikdo, mislim, jaz se pred ljudmi ne nameravam in nimam potrebe se opravičevati, pojasnim pač toliko, da se pravi, človek v življenju pač raste in tako imenovana levica ni čista. Tisto, kar se je dogajalo. In tudi tisti, ki danes stojijo na pozicijah levega, so neoliberali. Ne? Mislim, da bo zdaj nekdo, ki bo nekoč v partiji mene učil, ali pa zmeril, da sem komunist in obratno. Nekdo, ki me je takrat skoraj da pretepil, ker nisem hotel stati mirno, ko je Tito umrl, še zdaj se spomnim tega dogodka. Ne? Yes. Mi zdaj pamet soli, da sem se jaz preobrnil v levo. Pa kaj ti ni jasno? Ne? Kaj ti ni jasno? Jaz v svojih vrednotah se nikoli nisem spremenil, upam, da se nikoli ne bom. Ampak to, da pa delam napake v življenju, da sem jih delal, to pa odkrito priznam. Ne? Ampak, zdaj pa res zadnja beseda na to temo. Kdo je tisti, ki bo vame prvi vrgel kamen? Recimo, da je to retorično vprašanje, ker verjetno spisek ljudi, ki bi bili pripravljeni to narediti, dolg in za nekoga morda tudi ugleden, ne? Kar me pripelje do drugega vprašanja. Nagnjenost tega življa našega slovenskega k malikovanju kulta osebnosti, kakršnega koli že. Radi si mislimo, ne, da smo neodvisni. Ne? Da v končni fazi tudi ena od stvari, ki medije tepe, ne, je, to ni sicer sam slovenska lastnost, ne, ampak da imam jaz svoje vire, ne, I do my own research, jaz pa vem, kakšna je prava resnica, ne, meni pa ne bo nihče glave prav, in vendar se mi zdi, to je, po eni strani upam, da se ne bo strinjal, ampak se mi zdi, da je ravno tak kaliber ljudi tisti, ki najprej pade na kult osebnosti, takšen ali drugačen, ne nujno samo Janeza Janše, ne nujno samo Roberta Goloba, lahko tudi, ne vem, lokalnega self-help guruja ali pa podjetnika, ki, ne vem, temu Kavaco, ki je prepričan, da bo pa zdaj umetna inteligenca rešila vse naše probleme in se takoj najde skupinice ljudi, ki mu ploska, ja, seveda, bravo, kje si bil do sedaj?
Tle se v glavnem kar 100% strinjam. Ne. To vse skupaj vodi v vprašanje, kaj zdaj iz vsega tega narediti. Namreč preteklost, zgodovina in tako naprej lahko jo pojasnjujemo, deloma smo jo zdaj tudi pojasnjevali in tako naprej, ampak to mene v bistvu več ne zanima. Jaz sem včasih bil izključujoč, ekskluziven in sem rekel, s tem človekom se ne bom nikoli v življenju pogovarjal, s tem se nočem pogovarjati in tako naprej. Moje stališče je to v vprašanju, kaj bomo naredili iz tega trenutka. Jaz sem se zdaj pripravljen iz oči v oči srečati z vsakim dobronamernim človekom, ki je lahko popolnoma drugačen od mene, če se bo najdel na vprašanje, kako bo oblikovala jutrišnji dan v podobi miru in sožitja in sprejemanja drugačnosti. To je moje ključno vprašanje. Vse drugo me tako rekoč več ne zanima. Lahko pojasnjujem, danes sem se raznežil in sem celo nekatere stvari v sebi pojasnjeval, ki jih mogoče niti ne bi hotel, pa niti ne bi smel, ampak ključno vprašanje je to, kaj bomo naredili iz tega trenutka za jutri. To je moje ključno vprašanje in se mi zdi, da bi si ga ljudje morali pač postaviti. Tudi mislim, da Janša, jaz sem postavil tezo, da moramo pri Janši 4. vladi že razmišljati o 5. vladi. To je zato, ker je pač in to knjigo toplo priporočam. Jason Stanley, zdaj jo imamo v prevodu, jaz sem celo predgovor napisal, Mladinska knjiga je izdala, je to pred 8 leti že krasno postuliral, kakšni so skupni imenovalci fašizma, neofašizma, protofašizma, populizma, avtoritarizma in tako naprej. Ne. Ampak to vemo, ne, to zgodovinarji povedo, politična filozofija to zna zelo dobro povedati. Tisto, kar je pa inovacija, in to mene kot novinarja, ki imam dostop do javnosti, in to je privilegij, zanima, pa je inovacija, kaj bomo mi naredili, da bomo jutri živeli v produktivnem sožitju, v katerem se ne rabimo strinjati, v katerem smo lahko drugačni, v katerem smo lahko raznorodni in da je to celo dobro, da smo raznorodni, ampak da pozidamo relevanco in tako je včasih nastajala srednji sloj, ne? Približno tako je včasih nastajal. In se bomo uprli novemu feudalizmu, ki je pa tehnofeudalizem, pa ne v smislu tehle platform, ki jih mi zdaj s pridom uporabljamo, ampak v smislu s tem, da nas bodo zamejili na vsakem koraku in bomo na vsakem koraku nadzorovali. Ker če to smer, ki jo Zahod hoče pripeljati, potem grem raje takoj na Kitajsko, ker je že mnogo bolj napredna in mnogo bolj umirjujoča. Ne? Tam, če par stvari v zvezi s svobodo ne odpiraš, pa prav spodobno lahko živiš. Ne? Ena stvar, Janez, ki jo ugotavljamo že skozi ves čas snemanja te epizode Metinega čaja, je tudi ta precejšnja polarizacija v slovenskem javnem prostoru, ki ni nič spet unikatnega, ampak se to precej dogaja all over. Mislim, da si celo v enem od nastopov, ko ste promovirali tole zadnjo knjigo v Pritličju, uporabil to Gramscijevo, kako star svet umira, novo še ni rojen in je čas pošasti. Kako meniš, da bi te stvari lahko presegli? Ker recimo tudi nova Janševa vlada bo precej enobarvna, kot je bila ta, ki je bila zdaj 4 leta. Čeprav na volitvah ne vem, če so ljudje rekli, hočemo, ne vem, po enaki poti naprej, da bomo še bolj vsak k sebi. Kako misliš, da bi to lahko presegli, ker to, kar se obeta, se mi zdi, da je spet daleč od tistih idej, normalizirali bomo prostor. To lahko presežemo in to bomo presegli, vendar je treba uporabiti nov pristop, drugačen pristop, ki se mu reče razprava o metodi. Se pravi, mi imamo dve sprti strani in potem si izmenjujete argumente, nekdo pa zadaj štrike vleče. Se pravi, da sovražnost kuri, da spodaj ogenj zakuri, da gor nasuje ledu, kadar je potrebno, skratka, da podpihuje, da šepeta na ušesa. Mi moramo odpreti razpravo o šepetanju na ušesa in o kurjenju. In to je natanko razprava o Black Cubu, notranjem in zunanjem. Ne? Se pravi, ko se enkrat recimo troli in podobna bom rekel, ta podvrsta človeška členonožcev usuje na nekoga, ki nekaj pove, ne? Takrat se ne gleda na njihove argumente, ampak se vpraša, kdo so, odkje to pišejo, s čigavim naročilom in zakaj to delajo. Seveda je pa v spredju tega osnovno imperativ, ki ga je treba pa ljudem povedati, mi se odpovedujemo strastem, tako kot pri Leviatanu, se odpovedujemo sovraštvu, in gremo na skupni imenovalec lahko temperamentne, lahko uroče, vendar spoštljive debate v takem obsegu, kot jo normalen
povprečen človek lahko prenese, se pravi, da se ne počuti užaljenega, da ni zmerjen, da se mu ne podtikajo stvari, ki jih nikoli ni mislil, da se ga ne meče v nesporazume, ampak se išče sporazume. Tisto, kar v Ameriki, ki ima kakršnakoli Amerika, jaz jo ne maram, ali pa Anglija recimo, ampak imajo pa neko tradicijo, ki je pa meni strahovito všeč. Ne? In to boš ti, Nataša, dobro vedela. Kindness. Oni ogromno govorijo o kindness, o nekem pozitivnem pristopu do človeka, o neki spoštljivosti, ki je neka predpostavka v družbenem srečanju, v družbeni debati. Ali pa rečemo, da je mnogo bolj kot pri nas. Ne? Pri nas imamo pa to zajedanje, sploh v Bohinju. Ker reče, to je tisti vic, ki je eden rekel, eden je hlode obračal na pajs, s cefinom, pa je rekel, Ljubljančan prišel, tle Ljubljančan zmerljivka namreč. Pride kje Ljubljančan pa reče, stric, vi ste pa inteligenten, pa je rekel, se ne vem, a me tadla še me hvala za vsak slučaj te možgal. In to je slovenski pristop, z totalno nezaupljivostjo, odkot to pride, se spet lahko vprašamo. Verjetno ima ta dolga zgodovina povojna, pa državljanske vojne, pa komunizma nekaj pri tem upravka. Ampak jaz bi si, zdaj že govori kot predsednica države, jaz bi si želel, recimo, da se ta kindness ugradi v neke odnose, pravi neka dobronamernost, jaz tebi nič slabega nočem, ampak kritizirate pa bom, ampak slabega ti pa nič nočem, Ja, predvsem pa tista, veš, gledati, če meni ne rata, dajmo, da še drugmu ne bo, ne pa o nekomu je nekaj uspelo, kako mu je ratalo, kako bi lahko jaz tudi. Ne v Sloveniji. Ne gre pa konc. In to čeliči organizem, bi rekel, v Jugovalski, ki so nas na -15, vendar smo se mogli sleči do pasu, se rekel, mene pa zdaj bi rekel, je to čeliči organizem. In veš, to tudi, če nekdo poskuša v novinarstvu postati osebnost, se mora s tem spopadati. In v to greznico zaplužiti. Imamo politike tipa Branko Grimsa, imamo tipe politika Černač, Kopriva, Janša in tako naprej. Kaj je njihova naloga? Njihova naloga je biti zadosti primitiven, da se vsi normalni ljudje umaknejo in rečejo, jaz se pa tega ne grem. Naloga novinarja je pa, da se to gre. Da to opredeli, karakterizira, prebije in nesporazume odstranja. To je naloga novinarja, poleg seveda tega, kar smo rekli. Profesionalizem je osnova. Obrt je osnova, jasno, obrt je treba usvojiti. Ne moreš ta prvi dan že biti mnenjski voditelj. In to kot poročevalec iz neke komisije iz parlamenta. Ja, čeliči organizem. A je možno, da bo, to je zdaj mogoče rahla fantazija ali pa projekcija izkušnje prvega Trumpovega mandata v ameriških medijih, da je pojav eksistencialne grožnje za civilno družbo, za medije, za akademijo, za sindikate, če hočeš, iz teh podsistemov potegne najboljše, a je možno, da se bodo slovenski novinarji in slovenski mediji spet spomnili, zakaj so v tem poklicu. Da se bodo ljudje spomnili, zakaj potrebujejo medije. V končni fazi, ko je bila v prejšnji rundi, ko je bila RTV Slovenija na udaru, jaz mislim, da je bila najbolj popularna javna inštitucija, pa v resnici na ljubo nobenega strukturnega problema še ni rešila. Ampak kar naenkrat smo se spomnili, zakaj je pa vendarle dobro, da jo imamo vsem kritikam navkljub. A vidiš mogoče kakšen tak razvoj dogodkov? Janša nam dela veliko uslugo, kot Trump Američanom. Vprašanje ni, zakaj je Janša tukaj, pa zakaj je Trump tam, ampak kaj narobe za Američani, da ga omogočijo, za Slovenci, da ga omogočijo. In vedno znova, na televiziji je bila mnogo kdaj zelo gnila, ampak ko je postala ogrožena, se je pa znala izčistiti, postaviti vrednote v ospredje ljudi, ki govorijo o teh vrednotah v ospredje, in seveda je možno v slovenskem novinarskem organizmu sprožiti te pozitivne trende, vendar nič drugače tako, da bomo o tem govorili, da si bomo dali stvari na mizo, da si bomo izborili svojo avtonomijo. Vso spoštovanje menedžerjem, ki upravljajo medijem, ampak o novinarskih zadevah bomo pa mi govorili, ne vi. Vi nam ne boste naročali, kaj mi pišemo, mi pa ne bomo vam naročali, kako tržite oglase. In na televiziji je popolnoma isto. Televizija se je zelo spremenila. Televizija je bila včasih zelo lakajska, potem, ko je Janša prišel, je bila totalno lakajska, vmes se je pa zgodila neka transformacija, ki je nekaterim ljudem vrnila hrbtenico in so pozitivni trendi in jaz jih lahko samo hvalim, da ne govorim o nacionalnem radiju, ki je pa res dober. Mislim, jaz ga samo hvalim. Imam svoje pripombe na Pop TV,
definitivno, ne, ker je, mislim, da preveč pod vplivom gospodarske zbornice in neoliberalnega kapitala, ampak generalno gledano v slovenskem medijskem prostoru verjamem in tudi vidim, da je ogromno, oziroma da je veliko novinarjev, ki bi radi bili profesionalno boljši in osebnostno opolnomočeni, da delajo svoj poklic. Zato jim rečem, berite knjige, študirajte, to je strašno pomembna stvar in ne se poskušati se ne bati, ker je to danes zelo težko, ker če eno rokah drži krepelce, da te bo iz službe zabrisal, jaz vem, kaj to pomeni, je to grozna stvar. In še to rečem, ne, zelo me skrbi in pomilujem naše mlade kolege. Ker mladi kolegi so zagazali v ta poklic, res, kot v giljotinu. In mi ni vse en. Jaz vem, kako smo mi štartovali, mi smo bili tudi popolnoma zeleni, neizkušeni, ampak smo bili v spoštovanem poklicu, oziroma v poklicu, ki je obetav. Zdaj pa grejo pa poklic, ki dobesedno ne obeta. In zdaj pričakujejo, da bi za močno osebnostjo temu poklicu spet vrnili dostojanstvo, hkrati pa močne osebnosti ne morejo dobiti, ker jim časopis ne omogoča, da bi rasli v močnih osebnostih. Nimajo sistemskega okolja, da bi rasli. Uredniki se ne brigajo za vsebine, se samo še lastnikov bojijo, se samo še naročnikov, predvsem pa politikov bojijo. Ne? In to je grozno. Ne? Jaz cenim res tiste novinarske kolege, ki so najdli svojo pot skozi vzporedne kanale, da bodisi, da so se šolali, bodisi, da so civilno-družbeno vzpostavljeni, da imajo svoje prepričanja in tako naprej. Ne? In ponižno upam, da sam spada mednje. In to ni nekaj, kar bi nam bilo sistemsko omogočeno. To slučajno ne. Mislim, ker sem jaz prišel prvič na tistega Slovenca, ki mi gre danes nad bruhanje, ko pomislim, pa sem vprašal, če bi lahko za sobotno prilogo nekaj pisal, ker sem težačil v delu po pismih bralcev, pa v Gorenjskem glasu po pismih bralcev. In me je takrat tisti direktor vprašal, a bi pa vi bili uredni gospodarstva. Ne? Mislim, mene je zapahnil. Jaz sem prišel kot študent sociologije kulture iz filozofske fakultete, pa magisterija nisem še zaključil, pa štipendija me je ugasnila, ali pa mi je bila tik pred tem, da ugasne. Sem prišel nekam, da bi se ker na delu me ne bi vzeli, na dnevniku me ne bi vzeli, ni šans, to je bilo takrat vse pod partijskim nadzorom, ali pa niti ne pod partijskim, ampak pod tem. Skratka, ne bi prišel v ta krog, sem pač na Slovencu začel. In misleč, da se bom pa tam nekaj naučil, pa sem pa pogruntal, da bi bil prej lahko učitelj o tem, kar sploh ne znam. Ne? In sistemsko okolje, Sidro, tvoje, ja. Ne, sistemsko okolje, da ti prideš v neko ugledno hišo, kjer imajo izdelano svojo šolo, kjer imajo izdelano svojo, bom rekel, karierno pot, ki ti začneš, koliko so včasih na delu rekla, ko greš na tržnico in vprašaš, koliko stane zelenjava, potem postaneš pa, ne vem, Boris Ješa, ki piše bodice na koncu. Se pravi, to je karierna pot, ki traja 30 let, recimo. Ne, tukaj pa kar zgrlobo jagode, tako, postavijo tam enega, ne vem, tretjerazrednega žvižgača, ne vem, mislim, tisto, kar je pa najbolj grozno, se spomnim, ko sem imel enkrat ene dispute z neko Cito Štrovs, z eno žensko, fanatično SDS-ovko iz Celja, ali pa recimo z Marijo Vodišek, ki je bila penzionistka, kolumnistka v Demokraciji, je usirala 220 evrov, ali pa za njim Boštjanom Turkom, ki je majhna osebnost. Skratka, to je format urednikovanega okolja. Urednik je natanko zato, ne da cenzurira, ampak da omejuje tam, kjer je treba omejevati, in da omogoča tam, kjer je treba ljudem dati priložnost. In tega na družabnih omrežjih zdaj ni. Se pravi, smo v nekem konfliktu. Po eni strani cenzura padla, po drugi strani kakovost padla. Doktor Markeš, zdaj sidro tvoje medijske kariere so časopisi. Pozno, tako rekoč včeraj, si šel na družbena omrežja, ampak skupaj s kolegom doktorjem Žerdinom sta pa definitivno pionirja, če ne, a nismo celo ugotavljali, Aljaž, da sta prvi polit podcast naredila v Sloveniji. Tole od srede do srede, kar imate zdaj koliko let že, Janez? 15, kaj tacga, ne vem. Ja. Ker smo imeli na začetku odličnih 1000 ogledov, pa tako. Sta že 15 let je. Zdaj, vidiš, mogoče se za kakšno leto motim, ampak jaz bi rekel, da toliko. No, se vseeno, ampak res
Res zelo dolg. Daj povej, kako se vama to obnese, kako sta s tem rasla, kako ti je na kožo pisano podcastanje, kako poteka To je vajno izgledalo ves sodelovanje. čas tako, zdaj majhen drugačen, ampak ne dosti drugače kot tako. A ne. Kva bo pa danes rekla, da bo že neki. Ne. In sva šla noter in potem se je dogajalo, kar se je dogajalo. No, zdaj, ker nama pa raste, vse skupaj, ne, ker prideva na tistih že skoraj 30,000 mestoma, ne, pa ali mene v torek pokliče, pa reče, kaj raziskuješ, kaj bova jutri govorila. In pa rečeva, ja, se je jasno, ne, Janša bo rad to zdaj mandatar, pa Trump ga serije, to morava. In tle se pol konča, 3 stavke okrog tega poveva in pa greva noter 1 na 1. In to je tisto, kar tle pa moram priznati, ne, sem pa tle pa meni srce igra. Ne. Jaz sem v tej interakciji se zbudim, ne, ker to, če sam nekaj lamentiraš, to je za pisanje, pa za študiranje. Ne. Tukaj smo pa midva v neki interakciji in očitno sva v tem kompatibilna, ne, da imava različne značaje, ne. In on meni nekako zna izvati. In potem ta stvar teče in v glavnem gre za spontane scene, to ni nič dogovorjenega. Ne. In ko sem jaz enkrat videl, da to začenja prijemati, sem bil pa še zadovoljen zraven, ker sem mislil, da ne bo samo my pleasure, pa moj užitek, ampak dejansko tudi ljudje v tem prepoznavajo neko relevanco in moram reči, da imava izredno visoko relevanco med zelo relevantnimi ljudmi. Ne. In to posod po svetu. Ne. Recimo to, ne, dobro, jaz sem se zdaj v tem začel šele na pač Facebooku pa na Instagramu, ne. Ampak to je drugačen format. Midva tukaj 20-25 minut analizirava. Ne. Tukaj moraš pa ti v 1 minuti zgostiti pa povedati, da je EMC kvadrat. To moraš narediti v 1 minuti. Ne. Sicer si izgubil gledalce, bralce, poslušalce. Ne. Tukaj gre pa za drugačen format in ta format si je začel približno takole. Ne. Jaz sem bil enkrat, ko sem bil urednik Maga, ne, takrat sem prvič rekel, mi moramo osvojiti sredino in smo v 1 letu naklado podvojili. To je bilo takrat, ko Slivnik ni bil več tam, sem bil jaz urednik, Slivnik je bil pa urednik Dela. Potem sem pa jaz poklical našo tržnico, Mišič se piše, in sem rekel, mi smo največje budale na svetu, nimamo niti spletne strani, niti nič. Sem rekel, in jaz te zdaj ponižno, ko vidim, da znaš, prosim, daj mi en dober predlog, da prebijemo sceno in pridemo na prvo mesto. In je rekla, ti povem, zdaj gremo v trgovino, kupimo kamero za 5 evrov, dobesedno za 5 evrov, obrnemo kanto za smeti v krog in ti svojo kolumno oziroma svoj uvodnik v Magu predstavi javnosti. In to smo naredili. In ta zadeva je parijela ko 100 mater takrat. Ne? In smo prišli vnaprej, takrat tega namreč še ni bilo, tudi tega zdaj 20 let oziroma 18 let nazaj. Ne? In potem sem jaz Slivniku kot direktorju Dela predlagal, da ne naredi studio na Delu in da ne se zgleduje po tej praksi. In je takrat Delo vložilo 60,000 evrov in ta studio je nastal. No, potem je prišlo do tistih velikih sprememb, Slivnik je odletel, jaz sem šel v kot stat z oslovskimi ušesi in vse tako naprej. Ne? In potem so nekateri to poskušali, nekako ni zacvetelo. Ne? In medtem je Ali prišel iz Mladine na Delo in enkrat je prišel mi moja mize pa je rekel, jaz grem v studio nekaj povedati, a greš zraven. Ne? Rekel, seveda grem. In tako se je začel od srede do srede. Tako se je začel. To je bil uraden in takrat še nismo rekli od srede do srede, takrat smo nekaj lamentirali. Potem pa jaz sploh ne vem, kdo se je to spomnil, se je pa naenkrat pojavil napis od srede do srede. Mogoče se je naš fotograf spomnil, nekdo se je spomnil, ne? In zdaj, in seveda to se nikoli ni oglaševalo, to ni šlo, s tem nihče nič ni delal takrat. Ne. Zdaj pa menda delajo s tem in se to obrestuje. In to je en format, ki res lepo živi. Ja, mislim, glej, super je, veš, poleg tega, spet smo pri osebnostih, ne, ni vseeno, kdo to počne. V končni fazi oba sta veliki imeni in hkrati sta pa ravno tako, pa to je zdaj, upam, da ne boš zameril, ampak a veš unedva v Muppet Showu, kva sta že Stetner in Waldorf, če bi ona dva delala politiko, bi se točno tako zgledali, tako da meni je to super in vsaka čast, evo, res, čestitke za... To sem jaz rekel, Ali, zdaj sem rekel, jaz tim zdaj še enkrat rekel, have you ever heard the banana sketch? To je točno tiste dva iz Muppet Showa.
Evo, Sem vesel, da je to prijel, ker jaz sem zmeraj mislil, da bom ostal komoren, to se pravi v analizah, v pisanju in tako naprej. In jaz sem tle relativno v redu, mislim, meni res paše pisati. Jaz se tam noter najdem, tudi recimo pri filozofskih razpravah, kadar jih delam, ali pa pri nalogah, ki sem jih delal, seminarskih in tako naprej, sem tam res neskončno užival. Ampak to je za človekana slovenščina, ki je noben ne bo bral. Ker če bi jaz Deleuza razlagal, tam sem magister naredil, Deleuza pa Nietzsche o razmerju tam noter, Jaz sem svojo knjigo napisal, sem očetu poklonil, mislim, posvetil sem jo očetu in je bil čist ganjen, je prebral eno stran, pa je stran vrgel. Mislim, in nikoli več ni pogledal. Ti je lažje pisati, Janez, ali ti je bolj easy delati zdaj video, pa konc koncev tudi podcast? Kje si bolj ti? Najlažje je delati od srede do srede. Prideš, kaj poveš, pa greš. Pri pisanju imaš pa ure in ure laufajo, knjige moraš brati, študirati, moraš preiskovati, moraš ne vem kaj vse. Kar pa od struški in od kruški od tega, pa od srede do srede nastane. Ne vem, če bo to najboljši opis tega, ker zgleda, da je tisti en larifari. Meni deluje pa totalno premišljeno vse. Ne, ni larifari. To je tisto, kar ti se prej naučiš, pa lahko o tem govoriš kadarkoli. Ampak to, da se pa naučiš, to je pa stvar pisanja. To je pa tudi res, veš, to je pa tudi res, da kadar se lotim kakšnega pisanja, definitivno lažje potem o tem govoriti, kot obratna smer. Najprej govoriti, potem pa dati na papir. Mislim, definitivno je boljše, da je audio kasneje. In zaradi tega, Nataša, bi mi morali, to pa zdaj čistko poslanstvo novinarjev, promovirati knjige, pa časopise. Mi bi morali ljudem dopovedati, zlasti tem, ki hodijo zdaj še v osnovno šolo, srednjo šolo in tako naprej, da je treba brati. Dajte brati. Zakaj? Zato, ker boš abstraktno razmišljanje nekam pripeljal in boš iz sebe nekaj naredil. In tudi mi, zdaj bojo napadli univerzo. Sem prepričan, ker te so štiri uglati, oprostite izrazu, nič nam rekel, da ne bom nedostojen, ampak oni bodo napadali univerzo pa avtonomijo univerze. Oni sploh ne razumejo koncept Humboldtske univerze, ker je vednost zaradi vednosti samo sebi namen. Ne pa, da boš delal uporabnike, zato da bodo potem v revozu lahko Twingote skupaj sestavljali, kar ni nič narobe. Ampak to ni naloga univerze. To je naloga mogoče politehnike, mogoče je to naloga poklicnih šol. Jaz sem sam elektrikar, jaz ne vem, zakaj me noben za to nikoli ne zagrabi. Sem ponosen elektrikar, elektronik in energetik. Jaz sem šel večerno šolo, da sem to naredil po doktoratu, pa nikoli se noben z tega noče rogati. Skratka, razen žarnice znaš še kaj drugega zamenjati. Ja, znam, jaz doma inštalacije delam in tako naprej, jaz sem za električen avto, pa vse. Ampak fora je preprosto ta, da to je super stvar. Jaz sem 3 leta hodil v šolo, da sem jo naredil, pa zelo težko je bilo, res je bilo zelo težko, ampak to je uporabna vednost, medtem ko filozofija je pa neuporabna vednost, ki ravno osebnost naredi za to, da lahko uporabne stvari naštudira, da jih lahko odpre in tako naprej. Niso samo SP-ji, ki jih lahko izkoriščaš vednost tega sveta. Vednost sveta so ljudje, ki se ure in ure mučijo, da na filozofski fakulteti delajo znanost. To ni hec. In jaz mislim, da bi ljudi mlade spodbujali, dajte brati leposlovje, dajte brati teoretske knjige, dajte se podučiti o nekaterih stvarih, ne da boste pol taki kot Janez Cigler, kralj včeraj v Tarči, ki je take neumnosti klatil, da mu je eno premazal. Pojma v pojmu nima. Mislim, to bi morali z zakonom zdaj sem mal ironičen, bi morali mal jih preizprašati, a si sposoben sploh na enem nivoju govoriti. On reče Žižku, da so to neki samo oklicani intelektualci, cel svet za Žižka ve, kdo pa za njega ve. Tiste 3 mame, ki gre od Maše tam na Žabjem dolu. Mislim, ne neha žaliti. Čudovito. Nataša, smo prišli do točke zanimivosti? Sam še eno imam še fulih, tako da mogoče upava, da lahko te mogoče še kdaj podsukava za rokav, ampak ena, brez katere v podcastu Met in čaj ponovadi ne gre, pa je, da gosta oziroma gostje vprašava tudi, kakšna je tvoja medijska dieta. Zdaj smo malo o medijih, o tvoji poti, o kje smo bili, kam gremo, ampak kaj pa ti spremljaš? Ne vem, kaj bi, niti kaj priporočaš, lahko tudi seveda, ampak kaj ti ješ vsak dan medijskega? Ja, lahko čisto iskreno povem, mislim, zdaj me bojo malo linčali, verjetno, da berem samo po avtorjih časopise. Po avtorjih, to se pravi, so imena, pa v tem zdaj ne bi,
da ne bo kdo užaljen. To je ena stvar. Drugač pa jaz zjutraj, ker sem že v teh letih, na 63 let sem star, običajno grem v 10:30 zvečer spat in običajno se tam v 5-6 že zbudim potem, in moja prva naloga je to, da si skuham kavo, nadam filozofsko knjigo, ki jo običajno potem opisujem v književnih listih, enkrat na 3 tedne, to so po 300-400 strani debele knjige, si dam cigaro in to žvečem. Ko jo prežvečem, grem pa za televizijo in najprej pregledam CNN, redno, potem Sky News, potem BBC, po možnosti Euronews in tukaj pol pridemo do zajtrka. Pol, ko pridem v službo, pri časopisih imam pa problema. Jaz bi rad kaj več spremljal Večera, žal Večera premalo spremljam, to odkrito priznam, lokalne časopise premalo spremljam, ampak veliko pač pa te spletne televizije MMC, seveda, jaz televizijo spremljam te take stvari, kot so recimo politično, v katerega sem tudi večkrat pač povabljen. Pri Odmevih sem že zelo selektiven, grem spet po voditeljih, Če so določene voditeljice, rajš ne gledam, ker se jezem. Pa predvsem sem se navadil, to je pa spet pridobitev tehnologije, da včasih, če sem nervozen, ne gledam v živo, pa gledam za nazaj. Zato, da lahko preskakujem, pa da reklame lahko preskakujem. In to je moja medijska dieta. Jaz se poskušam čim bolj izoliranega držati od medijev, hkrati pa ljudi učiti, da je treba medije kritično sprejeti in brati in gledati. Razumem ljudi, ki rečejo, jaz se več ne grem, zato ker itak vsi lažejo, jaz to razumem, televizije ne gledam, časopise ne gledam, hkrati pa ne razumejo, da je ravno v tem ideologija, da te pasivizirajo, da ne gledaš nič. In bi jaz rekel, če hočete manj televizije gledati, pa časopise jih več berete, pa več gledajte, ker boste potem lažje videli, kaj ja, pa kaj ne. Evo, Aljaž, zdaj pa izvoli za zaključek. Doktor Janez Markeš, to je bilo naravnost čudovito in lahko bi nadaljevali še v nedogled, ampak ker je treba nekje postaviti piko, vsak met in čas, vsako epizodo zaključimo s tem, da nam gost pove, Nataša temu rečeva zanimivost. Ves ta pogovor je bil pač ena sama zanimivost, ampak ne nujno samo v zvezi z današnjo temo. Pač si človek večjih obrazov, tole o elektroniki in elektrikarju, to je meni recimo čisto novo in tako dalje. Skratka, poanta zanimivosti je, da ti poveš neko, podatek, anekdoto, karkoli, nekaj, zaradi česar se ti zdi, da bo svet malenkost lepši, ali pa da bi ljudje enostavno morali vedeti. Skratka, tell us something we don't know. Ja, veliko smo se pogovarjali o meni, kar mi ni prav, ampak sem vse na to šel. In ena od poant okoli mene je pač ta, in upam, da mi ljudje verjamejo, da nisem nikoli bil zloben človek, večkrat pa slep. Se pravi, da se ti oči odprejo. Zdaj, če bi to prelevil v anekdoto, težko, ker je nimam, ampak ker sem pa privržen politični filozofiji, predvsem pa novinarstvu, pa vsemu temu, pa izpostavljam, kje so se pa meni oči odprle, spet tako ultimativno odprle, in mislim, da smo zato res v nekem novem času. Jaz mislim, da Gaza in pokol v Gazi je meni odprl oči in ko sem začel to resno študirati, sem ugotovil, da iskanje kužnega subjekta, kar so nekoč delali iz Židov, zdaj so naredili iz Palestincev, to je vodena igra, in da se ta igra tako radikalno obrnila, da so v bistvu Izraelci postali hitlerijanci, da so oni postali tisti in še več, da AIPAC skozi njihov kapital obvladuje celotno Ameriko in posledično v svet in da se je ta logika ustavila natanko v Iranu, to je pa za mene anekdotični preobrat, v katerem sem jaz začel Kitajce ceniti, v katerem sem začel Iran ceniti, v katerem sem začel reči, zdaj je pa dejansko civilizacijski lom, na kateri se bo en od imperijev porušil in to je dogodek našega življenja. In dobro, to ravno ni anekdota, ampak meni je to tako fascinantno, da zraven pojasnjujem, da včasih ti rabiš nek določen čas in neke dogodke, zato da svojo temo presvetliš in rečeš, bil sem naumen, zdaj pa lahko vidim. In se mi zdi, da ta neverjetna presenetljivost, recimo, da desnica, slovenska in sploh desnica, tako
paktira z Izraelci, ki so bili nekoč tarča desnice, ta veliki obrat. Ne? Da slovenska desnica, ki je branik ne samo slovenske grude, ampak vsake slovenske krtine in to radikalno in to tako, da bi se tepel za njo, ne? Jih popolnoma nič ne moti, če Madžari pokupijo vse, kar je v Sloveniji. Dobro, ta zgodba se je zdaj iztekla, ampak če mene napada Nova 24, jaz se Madžarom že ne bom pustil žaliti. Ne? In to suvereno reče, vi Madžari mene ne boste želeli, ampak to klenih Slovencev pa to ne moti. Ne? In skratka, anekdotično je to, da živimo v času, ki je sam po sebi anekdotično pojasnjevalen, treba oči odpreti. Če kera, mislim, jaz ne vem, kako bi se z anekdotansko šli, ampak anekdota že samo po sebi to, da sem se jaz vrgel v družbene medije, kar sem se zaklinil cel življenje. To je spet ena od mojih metamorfoz, če je to metamorfoza. Ne. Jaz sem se en teden nazaj vrgel v nekaj, kar sem se sveto zaklinil, predvsem prijatelj, nikoli življenja ne bom naredil. Ampak mislim, da je odločitev pravilna. Ja, samo poglej, kako je zaokrožilo. Ne, to pa tega pa sploh ne morem verjeti, jaz sem šel že po tablete v apoteko, pomirjevalne. To je viralno, mislim, to pa res, jaz sem mislil, da bo že tistih 500 pogledov potegnil, ampak ne. Doktor Markeš, hvala lepa za gostovanje v Čaju, hvala za tvoj čas, za tvoje modre misli in vse dobro. Hvala za enako nazaj, v čast mi je, da sem participiral pred dvema tako uglednima kolegoma in v takem formatu. In še kdaj. Z največjim veseljem. Hvala tudi z moje strani.